Živjo, evo, nisem si mislil, da bom ta video snemal tako zgodaj oziroma sploh zdaj, ampak tukaj smo. Danes je dan, ko vam pokažem svoj nov avto, še prej pa ena čist kratka zgodbica, ker imam feeling, da je zdaj v bistvu ta prav trenutek, da lahko povem, kako smo sploh prišli do sem, kje se je pri meni vse skupaj začelo. Mene je nad avtomobili že v zgodnem otroštvu navdušil oče, in se mi zdi, da ta ljubezen se je v bistvu čez leta samo še povečevala. Navdušil me je nad športnimi, nad praktično vsemi avtomobili, tako da tudi zato danes z veseljem probam čist karkoli dobiva s Primožem na test. Skozi življenje sem vedel, da bom enkrat mogel najdeti neko ožjo povezavo z avtomobili, tako da bom lahko res prisoten v tem svetu. In evo, kar naenkrat je v moje življenje prišel tudi Primož, ki je že takrat imel en manjši blok, cestni dirkač, in evo, zdaj sem del tega že nekaj let tudi jaz in skupaj ustvarjava res zanimive vsebine, vloge, izletov, teste avtomobilov. Zdaj pa bova lahko na kanal dodala še eno posebno serijo z mojim novim avtom. Mal se bomo vozili, mal ga bomo prali, mal bomo predelave delali, vse možno. Jaz mislim, da se bomo imeli res fajn in se že zelo veselim. Zdaj pa po moje čas, da ga pokažem. Tole je moj nov Hyundai i30N. Evo, malo birola ste si pogledali, videli ste, kakšen je avto. Jaz ga pa tudi kar ne morem nehati gledati, ker je to tako sveže in tako novo zame, da prvo noč bom po moje še spal v njem. Ampak, zdaj pa po moje je čas, da tudi malo razložim, kako in zakaj sem zbral prav tale avto. Bilo je v bistvu čist eno navadno jutro, jutranja rutina, medtem, ko sem hčerki pripravljal zajtrk, sem zraven skočil še na avtonet. In hopla, zadnji oglas, ki je bil čist nafrišno objavljen, tale avto. In tukaj v bistvu potem tudi pride, bi bilo pravilno, da se zahvalim tudi Juretu iz Avtokadivca, ki mi je vse skupaj pomagal izpeljati. On je tist, ki je prvi poklical, da je preveril, kakšno je stanje s tem avtom, da je preveril, če je vse ok in če je to res ta prav avto zame. Pol pa v bistvu samo še meni poslal kontakt in tisti, ki me poznate, vete, da pač, če bo nekaj vsaj približen tako dobrega, da mislim, da je to zame, pol bom jaz kar poletil po njega. Vse verjamem, da se bo najdel kdo, ki bo rekel, joj, pa se to je sam en Hyundai, pa kaj ti je tega treba snemati, pa gor pa dol, ampak jaz sam pri sebi vem, koliko časa sem mogel garati, da sem si končno lahko umislil en tak avto, koliko stvarem sem se mogel odpovedati, pa tudi koliko časa sem si želel imeti eno tako zadevo doma, da lahko zdaj končno uživam in se grem kdaj tudi za užitek zapelati s svojim avtom. In jaz verjamem, da kakšen me pa vse en razume, koliko poseben dan je to zame. Zdaj pa čisto en tak kratek overview. Se pravi, gre za Hyundai i30N Performance Facelift. Tole je zimski set koles, letna so originalna, taka malo temnejše barve, tako da se res že veselim, da bo prišla sezona, čeprav se vem, da je šele december, ampak se veselim sezone letnih gum, ker pol bom dejansko lahko izkusil pravo surovo moč pa oprijem tega avta. 280 konjev, na voljo sta bila ročni in avtomatski menjalnik, jaz sem se tukaj odločil za ročni menjalnik. Zdaj pa mogoče še ena čist kratka zgodbica, zakaj sem se jaz odločil prav za ta avto. Za Hyundaja sem se pa odločil zato, ker so nama dobra 3 leta nazaj pri Avtokadivcu na test posodili prvo generacijo i30N, isto je bil performance model. Jaz sem najprej mislil, da gre tukaj samo za eno vikend romanco, pa da sem bila pač navdušena zato, ker je oh in sploh, avto je pokal, avto je letel, avto je bil nor. Ampak bolj, ko sem razmišljal, bolj so se mi tisti spomini nekako v ozadju v glavi pojavljali in
tisti ročen menjalnik, tisti zvok, pa rev matching, pa tudi sam izgled, pa prilagodljivo podvozje, ki je bilo pri tem avto res tako izrazito, tako dobro deluje ta zadeva, da sem enostavno vedel na konc, da bom v bistvu res najbolj srečen, če si poiščem prav Hyundaia. Zdaj, kar se tiče specifikacije, ta Nardo barva, točno tako sem iskal in ta avto ima praktično čisto vse, kar sem iskal, pa še kakšno stvar več. Edin kompromis, ki sem ga mogel skleniti, so pa sedeži, ampak to bomo pa lahko tudi v prihodnosti kdaj popravili oziroma nadgradili. Kaj pa zdaj naprej? Kaj nas čaka s temle avtom? Prva stvar, že v kratkem ga bom odpeljal k Mateju, seveda Avtokozmetika MP, da bova zrihtala spreden konc, avto bo bil spredaj spoliran in pripravljen na zaščitno folijo. To bo pol nasleden video. Pol, ko bo pa avto pripravljen, da bo tudi malo bolj vzdržljiv na te butaste vremenske razmere, ki jih imamo trenutno, pa razne kamenčke in poškodbe na sprednjem delu, pol bomo pa posneli first drive video. Pol pa res upam, da se mi končno pridruži tudi Primož, da ga zapeljem en krog, ker se mi zdi, da se tudi on lih to, kaj jaz veseli vožnje s tem avtom. Tako da, to je to. Jaz upam, da vam je bil tale video všeč in mogoče da komu malo motivacije ali pa malo zagona, da si tudi on uresnič kakšne take posebne želje, kakšne posebne sanje, za katere garaže dolgo in se gremo mogoče tudi kdaj skupaj zapelati. Tako da, to je to od mene. Vesel Božič vsem skupaj in se vidimo v naslednjem.